Sigurno je to jedno najtežih gostovanj v Vidi ligi. Vemo, kako igra to Zadro. Leto saj po njih nekih začetnih tekmah, ki so igrali, se pa sigurno lahko pričakujemo, da je tekma zelo težka. Večino tekem so zmagati, tako da ekipama je sigurno dobro, tudi imensko. Ampak mi imamo sigurno po drugi strani svoje cilje. Mislim, da smo dobro pripravljeni. Za nami, tako rečeno, res ni nekako dosti treningov, ampak mislim, da bomo s tisto željo in s tistim 100%, kakor moramo iti v igro, uspeli pa čisto že dobro rezultat. To pa bi bila verjetno samo in ne zmaga. Ja, sigurno. Letos imamo dosti visoke cilje v Gudje ligi, tako da jaz mislim, da že s prvo tekmo moramo začeti in pokazati pač tudi drugim ekipam, kam letos ciljamo.